vsi veste, za kaj smo se tukaj zbrali. Pravzaprav ne veste. Vam bom jaz na kratko povedal. Gre se v našem razredu. 4. 4. kot bi rekla naša Lidija. Poznam jih že, odkar so bili zmagovalni fazančki. Tisti mali fazančki, z malo perja na glavi. Zdaj sem pač tukaj in, ko sem lačen, morem nekaj pojest. Dokazali so, da so tudi zelo dobri. Saj so v 3. letniku osvojili ključ šole, kar je zelo pomembno. Aj slušalke ven zapiha, najprej top v zraki, nizek ženski glas tako spregovori. Če pa pogledamo tako, so že pa tudi sami videli veliko sveta, od Kambodže do Afganistana, Irak, vse to smo že dali skozi. To je napačen planet, me nič ne zanima, če si falo številko tukaj, vroča linija, toplata D.O.O. Potem je začela blebetat v slušalko, ampak nisem več poslušal, ker prevroče je bilo. V našem razredu so sami delovni ljudje. Vsi zelo radi delajo. Kdo bi si mislil? So tako kot naša vlada. Bolj ko delajo, slabše je. Nesrednik sa! So zelo radodarni. Kaj mi daš en pajs? V našem razredu se pravzaprav vsi veselimo uspehu posameznikov. Ali kot bi z drugimi besedami rekel. Vsi za mene, jaz za sebe. V našem razredu vlada odlično sožitje. Med seboj si dijaki zelo pomagajo. Če pa vam po resnici povem, te pomoči sam nikoli nisem bil deležen. Na žalost, tako je dan danes v našem svetu. Lahko pa zagotovim, da si pomagajo. Alo, Gloria, kaj prinesliš mi zvezek za geografijo? Obvladamo tudi tuje jezike, kot na primer drugari in drugarice, ali še boljše, v angleškem jeziku, kako se pozdravi. Hello. Ali kako se reče medvedek. Tudi. Poznamo pa tudi naš zelo vrli, skoraj materni jezik, nemščina, katerega poučuje naš odličen profesor. Obrul. Točno tako. Se tolažimo, ko je hudo. Pomembno obvestilo za gospoda Iztoka Otenkarja. Upam, da sedaj pozorno gledate. Samo trenutek. Adidas je zakon. Hvala. No! No! Alo, iPhone-a sem zgubil, oziroma ukradli se mi ga. Ja in? To mi smiraš! Dobro izgledam. Tako kot jaz. A ni tako, gospa Dabanovič, packa, prava packa. Au!
A smo v živo. Se opravičujem. Naša naslednja lastnost je, da se imamo radi. Dobro smo ga zdelala. Mi smo radi, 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 radi. Mi smo radi, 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 radi. Mi smo radi, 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 radi. Mi smo radi. Ambiciozni. Ko pa sploh je ambicioznost? Mene vprašaš. Ambicioznost je. Ležanje na plaži, z možgani na off in čivavo na straži, pisenje v mreži med tvemi nevesi, slalom v ravnini zarjevenimi kolesi. Plešemo kot hudič, se pravi, da smo zelo odlični plesalci. Poglejte samo mene. Na primer. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Open Gangnam Style. Povedali smo veliko pomembnih in pa tudi nepomembnih stvari. Mislim, da smo povedali vse. Tako da vam s težkimi besedami pravim, da ni več kaj zapovedati. Enostavno je to razred imenitnih, plemenitih ljudi, zelo pametnih, bodočnost naše države. S drugimi besedami so najboljši. Zahvaljujem se vam za vašo potrpežljivost, razumevanje in vam povem, da se tu zadnjič... ČELERDIO! Slušalka se je unela in soba je bila ro... Točno tako.